Kjer se letos srečujemo že 14-tič. 14-tič v kresnem času. V času, ki je čaroben, pravličen, ki je nekaj posebnega. V času, ki je tisti čas, ko vse okoli nas diši po senu, ko narava zehti od pokošenega sena oziroma od pokošene trave. In me veseli, da ste se tudi letos oglasili pri nas, kajti pred nami je lep večer, večer slovenske ljudske pesmi. Je pa kresni čas tudi čas, ko praznuje naša domovina. In zato naj bo ta pesem, pesem Toneta Kuntnerja, posvečena njej. Slovenec biti. Slovenec biti, slovensko ljubiti, je pravzaprav nerazložljiva stvar, ker je to stvar srca in biti. Slovenec biti ni drugega, kakor slovensko misliti, slovensko peti in govoriti, slovensko ljubiti, pa srcem čutiti slovenski svet, hiše, gozdove, polja, ljudi, tako čutiti, da ne moreš. Ne moreš biti brez njih. Pa to ni tako, kakor jesti in piti. Ne moreš preveč ne ljubiti, ne biti. Vse najboljše je naša draga domovina Slovenija.
krasila, kjer sem se otrok rodil. Sam Bog vedel smrt storim, ali na morju, ali na cesti, sam Bog vedel, na katerem mesti. Al na morju, al na cest, sam Bog ve, na katerem mesti. Pa se spomnim na očeta in na svoja otroška leta, kak je včasih lušno bilo, smo prepevali glasno. Kak je včasih lušno bilo, smo prepevali glasno. Pa bom še na vrh planine, nazaj razviram se v doline. Ljubati domača vas, kje si ti, oj, kje sem jaz? Ljubati domača vas, kje si ti, oj, kje sem jaz? Tole so bili naši domači pevci, Fantje na vasi, ki prav vsako leto popestrijo ta naš večer pod Kozolcem. Včasih imajo večji samostojni koncert, včasih so samo tisti, ki začnejo to našo prireditev. In se jim najlepše zahvaljujem, ker ustrajajo z nami in nam polepšajo večere. Se mi pridružijo prav ena pletna dekleta. Oglejte si jih. Tole so cintare in niso kar tako, zato mi dovolite, da preberem nekaj o njih. Društvo Pevska skupina Cintare je ljubljanska vokalna skupina 12 pevk ljudskih pesmi z bogato folklorno tradicijo. Nepretrgoma deluje že od leta 2003, torej 18 let na področju ljubiteljskih dejavnosti, predvsem petja ljudskih pesmi, posredovanja kulturnih vrednot, etnološkega znanja, ohranjanja ljudskega izročila ter spodbujanja kulturne ustvarjalnosti. Umetniški vodja skupine je gospa Mira Nastran, predsednica društva je gospa Judita Strmčnik. Pevke z veliko žlico zajemajo iz zakladnice slovenske ljudske glasbe, narodno blago črpajo predvsem iz bogatega notnega in zvočnega gradiva Glasbeno-narodopisnega instituta v Ljubljani pri ZRC SAZU. Njihov pevski program obsega preko 100 znanih in manj znanih ljudskih pesmi celotnega slovenskega etničnega ozemlja. Ljudske pesmi pojejo v kar se da izvirni podobi, brez prirejanja, brez stiliziranja, brez pomoči intonirke, skoraj brez glasbene dinamike, prav tako, kakor so se nekoč pele ljudske pesmi. Kritiki so zapisali, da cintare izkazujejo razumevanje po ustvarjalnosti ljudskega glasbenega izročila v smislu načina izvedbe in repertoarja, odlikujejo pa jih glasovne sposobnosti,
ubranost v petju in razumevanje glasbene estetike pa ustvarjanja slovenskega ljudskega pevskega izročila. V 18-letnem obdobju delovanja so pevke imele preko 150 nastopov in koncertov, večkrat so se uvrstile na regijska in državna srečanja pevcev ljudskih pesmi v Sloveniji in prejela številna priznanja. Zadnje priznanje, ki so ga dobile, Zveza kulturnih društev Ljubljana jim je lani podelila slovensko etnološko društvo Murkovo nagrado in pevska skupina Cintare je listino. Ja, torej tukaj sem se nekoliko zapletla. Pevska skupina Cintare je dobila Murkovo listino za ohranjanje slovenskega ljudskega petja in njegovo revitalizacijo. In še to, njihovo 15-letno pevsko delo je predstavljeno na treh samostojnih zgoščenkah. Kamer sem lani tancala, dokler sem še mlada bila in se tičice lepo pojum. To je bilo nekaj takole prebranega. Tisto pravo, uživo predstavitev pa vam bodo Cintare napravile same. Lep nastop in uživajte, drage poslušalke in obiskovalci. Veselimo današnjega večera. Moram reči, da je gospa nam pravzaprav vzela že ves štof, kaj nam to, naj vam še povemo o nas samih, tako da bom zelo kratka. Danes vas bomo povabile na eno popotovanje po Sloveniji in sicer po obrobnih slovenskih krajih, po krajinah, kjer bomo zapele pesmi, v glavnem manj znane pesmi, ki izražajo vedenje, znanje in razmišljanje ljudi, ki so v tistem času pesmi pri njih nastale. Ker za začetek se bomo podale na skrajno severni vzhod Slovenije, v Prekmurje in bomo zapele prvo pesem Šetala se gori doli. Voda.
sejaj, lepa ljubezenska pesem. Značilne, kratke, odsekane, zaključki pesmi. Boste slišali, kako to zveni. Naslov pesmi pa je Oča so mi kipli. Oča so mi kipli, fertoka dva, mož mi je zabil oba dva. Nikaj sem ne marala, li sem si ga vzela, zdaj že znam, kaj lumpa šaman. Nikaj sem ne marala, li sem si ga vzela, zdaj že znam, kaj lumpa šaman. Mati so mi kipli, raubčeka dva, mavš mi je zapil oba dva. Nikaj sem ne marala, li sem si ga vzela, zdaj že znam, kaj lumpa šaman. Nikaj sem ne marala, li sem si ga vzela, zdaj že znam, kaj lumpa šaman. Mati so mi spekli retaša dva, mavš mi je pojal oba dva. Nikaj sem ne marala, li sem si ga vzela, zdaj že znam, kaj gladovno ga mam. Nikaj sem ne marala, li sem si ga vzela, zdaj že znam, kaj gladovno ga mam. Zapele bomo pesem Snočkaj so se fantje stepli, ki je alpska poskočnica, tipična za ta del Slovenije, vesela, poskočna,
Boste slišali. Ni žalostno. Ni. Snočke so se, fantje stepli, pod zeleno lipico, ti drajna lila lom, ti drajna lila lom, pod zeleno lipico. Naj se fantje le stepejo, sam do mojga zraveni, ti drajna lila lom, ti drajna lila lom, sam do mojga zraveni. Komaj dekle to izreče, že na okno potrtlja, ti drajla lila lom, ti drajla lila lom, že na okno potrtlja. Otvire dekle, otvire kamro, fantič tvoj krvav leži, ti drajla lila lom, ti drajla lila lom, fantič tvoj krvav leži. Saj se ti že doskrat rekla, da ne smeš po noč na vas, ti drajla lila lom, ti drajla lila lom, da ne smeš po noč na vas. Prvo ranco obvezuje, fantič pade o medvi, ti drajla lila lom, ti drajla lila lom, fantič pade o medvi. Drugo ranco obvezuje, fantič mrtev obleži, ti drajla lila lom, ti drajla lila lom, fantič mrtev obleži. Še ena gorenska, dva pregrešna Italijana. Tudi gorenska, tudi žalostna. Prekrišna Italijana, trdovratnega srca, sta na gauge bila peljana, sred ljubljanskega polja. Tadra, tadra, ti lili, našega psa, ti zgata majhenga, zmeri krevla. Tadra, tadra, ti lili, našega psa, ti zgata majhenga, zmeri krevla. Pater Mojzes je govoru, če se grešnik spokoriš, vse ti bode odpuščeno, pa boš videl paradiš. Tadra, tadra, ti lili, našega psa, ti zgata majhenga, zmeri krevla. Tadra, tadra, ti lili, našega psa, ti zgata majhenga, zmeri krevla. Ravar je na dolge stopu, štrep zadrgnul krog vratu. V vratu malo zaškripalo, pa ga je hudičimu. Tadra, tadra, ti lili, našega psa, ti zgata majhenga, zmeri krevla. Tadra, tadra, ti lili, našega psa, ti zgata majhenga, zmeri krevla. No, zdaj gremo pa večkrat severno in sicer gremo na Koroško. Prelepa koroška pesem, da bi bila lepa ura. Ta pesem nam je zelo, zelo pri srcu in jo, mislim, da zelo zvučno zapojemo in je nam v veselju. Upam, da bo tudi vam. Da bi bila lepa ura, da bi sjala svetla luna, da bi prišel moj furman,
ponči pošel, moj furman mal. Končki zunaj že razgajo, šipe v okni že cingljajo. Zdaj je pošel, moj furman mal. Zdaj je pošel, moj furman mal. Končke v štalco bom peljala, ančo psena jem bom dala. Tave pa v svetlo povedanega, tega pa nismo povedali. Danes, današnji nastop je prvi po korona času. In sicer... da smo lahko spet začele prepevati. V bistvu smo bile eno leto v kulturno-pevskem molku. Letos, marca meseca, smo pa vseeno začele najprej pevske vaje preko Zuma, no, potem smo imeli pa za konkretno ta koncert še intenzivne vaje v Beli krajini, tako da mislim, da, da smo še kar pripravljene, no, glede na to, da nismo. No, da še nismo omenili, da nas je korona tudi prizadela in da v tem času nismo v popolni sestavi, kot smo omenili, nas je 12, tokrat nas je 8, ampak nič ni tako tragičnega, spet bomo v kompletu, ko bo minil pač prav čas, ne. Tako da, v taki postavi zapojemo. Zdaj pa vabim našo umetniško vodjo Miro Nastran, da bo povedala nekaj o ljudskem petju, pa o našem načinu prepevanja in skratka izvoli Mira. Dobar večer še v moje strani. Sami slište, da je petje več glasno. Torej v Sloveniji, večina Slovenije poje tri glasne pesmi. Z tem, da so izjeme levo in desno, to se pravi vzhodna Slovenija, Prekmurje, Bela krajina, je bilo v glavnem dvoglasno petje, tudi razjansko petje je dvoglasno, sicer pa centralna Slovenija poje tri in tudi več glasno. Glasovi so razporejeni, bom povedala tako, kot verjetno vsi veste, prvi, drugi, tretji glas. Prvi glas pomeni najvišje glasove, to so pevke, ki ponavadi stojijo na desni strani, potem v sredini je drugi glas in na levi strani je tretji glas, prav najnižji glas. Dvoglasno petje je tudi v Beli krajini že nastalo, je že ratalo triglasno, a ne, tako da če govorimo pa recimo o štajerskem načinu petja ali pa v Savinjski dolini, tam poznajo pa tudi predvsem moški zbori 4, 5 in tudi 6 glasno petje. To so že kar umetniki. Ne? Vidite, ste že tudi pri moškem zboru videli, nimamo nobenih dirigentov. Torej, ljudske pesmi so se vedno pele na ta način. Oni so se nekam usedli pevci, tisti, ki je imel močen glas ali pa kaj zelo dober pet, je začel in ostali so pritegnili. In tak je tudi način in kadar se poje na vseh regijskih prireditvah, je tudi kakršnakoli pomagala so prepovedane. Skratko, vi ne smete imeti intonacije, vse mora potekati tako, kot sem rekla. Eden začne, drugi so mu pa potem priključijo. To v glavnem, ne vem zdaj, kaj bi še bilo tako. Da, ja, še, prosim, to slišijo, ja, pojmo v narečju, ja. Ja, pa na pamet, ja, na pamet. Ja. Pri teh letih se nam bo čas.
so konkretno 20 kilic in tako naprej, ne? Tako da treba se kar skoncentrirati, ja, za to. Torej, mi tudi ne pojmo prired, oziroma ne pojmo umetnih pesmi, bom rekla. Te pesmi so dejansko izključno ljudske, pojmo, torej, po notah seveda, mi ne pojmo tako kot včasih, kaj bo kar, ne vem kako, ne, po posluhu, ne, mi uporabljamo note zaradi tega, kar nam je pač to lažje in potem se učimo pač sam svoj glas in potem to skupim. Potem, ko pride, kakor zdaj sliš, tako, tako, ja. No, to je v glavnem vse, kar se tiče peti. Petje isto praktično ne pozna glasbil. Vedno se je pelo brez spremljave, izjema je spet mogoče Bela krajina. Bela krajina v tolk, ker vse pesmi, ki se pojejo, se namreč splešajo. To je redko kakšna pesem, ki je čisto samostojno, da se poje, ne. V glavnem, tako. Zdračno, brez spremljave, brez harmonike, brez kitare in brez tega. To, kar slište, pa vidite po televiziji, ni to. Ne? Ja. Zdaj gremo pa na zahod, in sicer na Primorsko. Prva pesem, ki jo bomo zapele, je Gor in dol posred vasi. Gor in dol posred vasi, pred moje ljubice Kambrico, pred moje ljubice Kambrico, za voljo tiste reči. Odperi, ljubica Kambrico, saj veš za mojo navadico, saj veš za mojo navadico, za voljo tiste reči. Ne bom ti odperjala Kambrice, ker vse se čuje do mamice, ker vse se čuje do mamice, za voljo tiste reči. Če nečeš perjati Kambrico, odprimi samo no oknico, odprimi samo no oknico, za voljo tiste reči. Z noroko ti bom odperjala, s to drugo te bom objemala, s to drugo te bom objemala, za voljo tiste reči. Sem plesala, sem tancala iz Istre slovenske. Sem plesala, sem tancala sa šterme kapetani, oj lihola, oj lihola, letos in lani. Sem plesala, sem tancala hori na Hrvatskem z eno lepo rožico, z enim starim lahom. Mati me je krijehala, da sem hrda stara, na špegu sem se gledala, sem bila lepa mlada. Takih pesmi je hitro konca, ne? No, še ena iz Istre slovenske, Dovetu vaj Luigi. Iz obeh strani, ja. Ja. Pesem je, pardon, pesem je dvojezična, del slovenske, del italijanske, tako pač kot ljudje tam prepevajo in govorijo. Ja, Parigi je pa vas, da ne bi mislil, da je šla po Pariz. Dove tu vai, Luigi, no lepo mlado iskat, io vado
Magdalenca, ki je na gori, pa ne more doli, pa bi rada, da bi nekdo prišel po njo in če bi prišel, bi mu dala prstan zlat. Ja, zato da je prevod, Magdalenca upije, knavi mačije, knavi ampak mi smo jo pele že tudi z beneškimi Slovenci, s kremljavo harmoniko in je bilo lepo doživetje. Jole, pridi ti, moj pobič, jole, pridi ti, moj pobič, jole, pridi ti, moj pobič, ona okne najdeš ključ. Ti boš kambrco odperju, ti boš kambrco odperju, ti boš kambrco odperju, jaz pa bom prižgala luč. Če ta luč ne bo varjela, če ta luč ne bo horjela, če ta luč ne bo horjela, bo svetila lunica. Na kandrejc boma sedjela, na kandrejc boma sedjela, na kandrejc boma sedjela, a ljubezen delala. Ki poreče tataj mama, ki poreče tataj mama, ki poreče tataj mama, ki ljubezen delamo. Pride mama vzame šipco, pride mama vzame šipco, pride mama vzame šipco, a nošiva oba dva. Pride tata vzame palco, pride tata vzame palco,
doma, ne tat, ne mame. Nije doma, ne tat, ne mame. Pa bo sreća u san, to ja. Danes oblečene v pražne oblike, pražne noše. To imamo vedno, kadar imamo naše celovečerne koncerte. Ko smo začele prepevati, smo razmišljali, kako pravzaprav se naj predstavimo na odrih, kadar nastopamo. In ideja od folklore do folklornih oblačil ni bila potrebna prav velikega razglabljanja. Hitro smo se odločile, da bomo na naših nastopih predstavile poleg slovenskih ljudskih pesmi tudi 12 prazničnih noš, ki so značilne za našo slovensko pokrajino. Noše smo izdelale same, ene v celoti, druge s pomočjo prijateljev, živil. Vse pa je bilo podkrepljeno z dobrim, proučenim materialom, študijami, veliko smo prebrale, veliko smo se posvetovali strokovnjaki, tako da danes to, kar nosimo, je pravzaprav slovensko ljudsko oblačilo konc 19. začetek 20. stoletja. Del naše opreme, oprave, je pravzaprav še tudi original naših prababic oziroma babic, pa vam bom kar počasi predstavila vsako od njih. In morda kdo ve, Vali, če začnemo kar s tabo. Odkot bi bila ta noča? Sem jaz doma. Sem zlepljenjer na glavi, zato nimam gorvošce. In moj karpon je star, več kot skoraj 200 let, še dva pra none. Odkot je morska? Ja, to je mandarjerska noša iz okolice Trsta. Bote ugibali ali vas odrešim? Drugo. Drugo. Prekmurje Goričko v bistvu. Slavnostna, ta pas pa Škornci značilni. Gorenska noša, oziroma alpska noša, podobna je tudi koroška, z bunkastimi nogavicami, Škornci. Obleko, črnim predpasnikom značilen je sklepanc, robec in pa zavijačka. Alba. Ne, ni alba. Alba ni alba. Zavijačke so nosile mlade leta, ne poročene. Nisem mlada, ampak jo imam rada. Podobno imam kavali, to se pravi, da sem iz Škeden pri Trstu, včasih je bila to slovenska vas, škedenska noša. Danes jo nosijo, oziroma so jo vredno že včas nosili, slovenska Istra je to. Slovenska Istra, značilna je po tem, da ima tale brezno. Tiste, ki so bile pri morju, so bile bolj bogate, veste, ki je bil morje, pa je bilo turizem, pa trgovina, ne? No, tako, to je tuska, svilen, to je pač prišlo od odzunija, ne? Tako, da so imele mogoče malo več izbire, kakor vzhod, ne? Vzhod Slovenije je bil vedno malo bolj reven. Že ste nosile kruh v prst? Ja, seveda, no, vedno pa jajca, pa perilo so nosile v trst, ne? Pa prale, ja, prale pa zlikano perilo so nosile v trst. In s tistimi flanerji, velikimi košarami so nosile kruh, so ga spekle in so nosile ga peš v trst. Zato je ta peča, ja, na ta način zavezan ne more biti. Da jo ne moti, ne? Pač zrka, ne, zato da ne moti. Bomo prišli. Tatjana, moja oblačila je iz Gorne Savinjske doline. V Gornjem gradu so že v začetku 19. stoletja, 1805, je bila naslikana taka
taka noša, takrat je bila to noša. Ta klobuk so nosile ali pa ne. To je na glavi, imajo tri pokrivala. Najprej je zavijačka, ki je štikana z posebnim vzorcem, potem je peča, ki je tudi zadaj vezena in potem so si nadele še klobuk. Nagradno vprašanje. Bela Kralj. Ne veste moja noša, od kje je. Bela Kralj. Ja, jaz sem tudi iz Bele Krajine. To je uskoška noša. Uberaška. Moja? Ja, uskoška noša iz Gorjancev. To je pa rezijanska noša, se pravi, nosili so jo rezijani, rezijanke. Je zelo skromna, bunkaste nogavice, copati, doma narejeni, na glavo so si dale facolet, pa z rožicami so si ukrasile, ker so bile pač skromne, ni bilo toliko denarja, da bi lahko bile bogate kot primorke. No, pa gremo še naprej, da zaključimo ta krog. Gremo na Štajersko in sicer pesem Lepa si ti spomlad. Lepa si ti spomlad, kak si ti lepa, ptički zapeli so, tebi veselo. Ptički zapeli so, tebi veselo. Škrjanček zvrgoli, Polske ravnine, kmeti, če gor zbudi, pojte na njive. Kmeti, če gor zbudi, pojte na njive. Prepelica žvrgoli, z Polske žalostne. Kot dokaz temu bomo zapele zdaj eno veselo štajersko, kako se znajo odrasle žene veseliti. In ne samo moški, ker to običajno pripisujejo štajercem, tudi štajerke znajo biti zelo, zelo vesele. Bi mogla iti k svoji kumi, pa mi nekaj v glavi šumi. Nisem se zadostna spala, ker po noči sem kašljala. Mi smo bile v kip sestrice, v jutro rano do temnice. Svoje može smo vkanile, smo rekle, da smo v cerkvi bili.
v cerkvi bile, smo v kleti sladko vince pile. Nekaj smo se spominjale in pogače si jemale. Prva reče, pite kuma, ty ga nega nič računa. Druga vročko pogledava, tretja k Bogu gor zdihava. Štrta svojga moža toži, peta že po lagvi ruži. Vinska moč jo je upodrila, sama ga je pet pintov spila. Te smo se domu napotile, se na kumen zavalile. Se na kumen zavalile, da smo jenke si sušile. Te smo v hišo prištorkljale, smo med vratmi v kip popale. Smo se zvrnule na pleča, smo ležale kakor vreča. To mojga moža je vkanilo, je mislo, da je vreče bilo. Pa to ni je vreče bilo, pijano babše se valilo. No, krog se zaključuje, še belokranjska jutranica, to je svadbena pesem, ki jo pojejo fantje, ko se dekle poroči. Petelinček lepo poje, ker bo skoro beli dan, ker bo skoro beli dan. Stan se gori, nevestica, stan se gori, nevesta, stan se gori, nevesta. Sezula se devojčica, obula se nevesta, obula se nevesta. Da bi Bog dal porodila enega mladega sinkota, enega mladega sinkota. Da bi Bog dal porodila eno malo čerkico, eno malo čerkico. Stan se gori, nevestica, stan se gori, nevesta, stan se gori. Pitnica, pimo braci vince. Pimo braci vince, naj voda tam stoji. Vodica je mrzla, srcu zdrava ni. Glejte mene, braci, ki sem vodo pil. Zdaj pa moram mreti, se ostaviti. Dragi braci moji, kadar jaz umrem, kopajte mi jamo v moj vinograd.
veliko zanimivega, ampak kdo pravzaprav so cintare oziroma kaj so cintare? Tega vam pa nismo povedali. No, pa bomo še to povedali. Je bilo tudi na listku napisano. Cintara je eno izmed ljudskih imen za tavžent rožo. Tavžent roža, kot veste, je zdravilna roža, ki zdravi 100 bolezni. In mi smo si nadele to ime zato, ker menimo, da pesem, tako kot tudi cintara, tavžent roža, lahko zdravi dušo in telo. In mislim, da pristoji to ime naši skupini, z našimi dejanji, z našimi nastopi, delamo prav to. Predvsem prvo pojemo za svoj užitek, normalno, potem je pa to še dajanje, dajanje otrokom, dajanje mladim, dajanje starejšim ljudem v bolnišnicah, dajanje veselja ljudem v domovih, kjer redno prepevamo in to ljudsko pesem prenašamo, tako da ne bi nikar in nikdar šla v pozabo. Seveda se vsi pridružujemo tej želji, da slovenska ljudska pesem nikoli ne bi šla v pozabo. In seveda prepričana sem, da ste vsi tudi nekoliko začutili to zdravilno moč cintar. Ste? No, takole smo počasi prišli do zaključka tega nastopa, tega večera. Kot vedno se tudi tokrat kresni čas ni izneveril in postaja nekoliko hladno, čeprav nam je čez dan zelo vroče, ampak kadar smo na tej prireditvi, se vedno nekoliko ohladi. Nas je pa ogrela pesem in za zaključek vas bo ogrela še ena skupna pesem. Na odr, ni odr, sem lepo pozval, cvamim še naše fante, da bo ena taka mešana pevska skupina, pa bomo za zaključek zapeli še eno mešanje. Ja, in seveda ste povabljeni, da potem pritegnete tudi vi. Bomo se slišali, katera je. Je prvi glas. Še preden se ta skupna pesem oglasi, pa naj se zahvalim. A vidite, da je včasih tudi moški. No, jaz sem umaknila, ne bom kazala hrta. Bi se pa ob zaključku zahvalila za to, da ste prišli, da ste spremljali ta večer. Res upam, da boste domov v srcih odnesli nekaj te čarobnosti, nekaj te slovenske ljudske pesmi, ki naj vas greje preko poletja, ki naj vas greje do naslednjega leta, ko se spet srečamo. Nasvidenje. Tak prijeten, lep sprejem, ki smo ga tudi pri vas doživele.
tukaj le, samo to bom pokazala. Tukaj vam poklanjamo cintarin. Pevke izdelujemo same, posebno pijačo, ki je naše protokolarno darilo. Same nabiramo vršičke, same naberemo še ostale zelišča. Tavžen troža, seveda, cinkara brez. Ne bomo se naprepežal. Tisto, kar naredi, potem piko na isa ne pove, ne. Pa domač sadjevec. No, potem to medimo. In v tem času naša pevka Nataša nariše oziroma oblikuje cintaro na naše nastopnice, kamor mi potem to prelijemo in potem takole našim ljubim gostom oziroma gostiteljem poklonimo. Tole imate pa še nekaj naših CD-jev, pa Hvala lepa, najlepša hvala. Ampak, da ne bodo poslušalci ostali brez darila, kaj če zapojemo še eno skupno? Kakšen predlog? Krdeti. Pozivi pa kožice na cvrstvo.